področje ortodontije je pravzaprav tako, da so prav vsi pacijenti, ki čakajo na prvi specialistični ortodontski pregled, v stiski. Če se odločijo, da bodo čakali v Sloveniji, je ta čakalna doba 5 let in več, kar pomeni, da je nekje pri 10 letih skrajna starost, da osebni zobozdravnik napiše napotnico, da se s tem računa, da bo prišel na vrsto za specialistično zdravljenje v Sloveniji. Iz tega razloga se seveda vse več pacijentov odloča za zdravljenje v tujini in tudi ti pacijenti so v stiski. Namreč ortodontsko zdravljenje traja 3 leta ali več in v tem času je pač treba obiskovati ortodonta, ki ni blizu. V času ortodontskega zdravljenja prihaja do številnih zapletov, pride do tega, da žice pri nesnemih ortodontskih aparatih pikajo, režejo valica, odpade kakšen nosilec in iz takih razlogov je potrebno opraviti dolgo pot do ortodonta v tujini. Nemalokrat ti pacienti pravzaprav iščejo pomoč pri nas, so v stiski in prosijo za pomoč. Mi teh storitev z zavarovalnici seveda ne moramo obračunati, zato ker nismo s tem pooblaščeni z napotnico, opravimo jih bodi si samo plačniško ali pa vse večkrat pro bono. Tako da ti pacijenti nimajo težav samo s tem, da imajo občasno težave zaradi bolečin in trenutnih težav, ampak tudi s samim zdravljenjem, zaključevanjem in nadaljevanjem zdravljenja. Velikrat se zgodi, da ti pacijenti iščejo v naših ambulantah drugo mnenje, ker bi se radi prepričali, ali zdravljenje poteka pravilno, v redu, ali je v skladu s tistim, kar pričakujejo. Tako da ni problem v tujini dobiti aparata, to dobijo hitro. Problem pa je nadaljevanje in zaključevanje zdravljenja. Moram povedati, no, da to smo že večkrat slovenski ortodonti povedali, da je slovenskih ortodontov dovolj. Da imamo trenutno 12 ortodontskih specializantov. To pomeni, da tudi za pomladek se nam ni treba bati. Problem je, ker nimamo dovolj programov. Zavarovalnica na našo pobudo pravzaprav v 5 letih ni razpisala več kot 4 nove programe. Prosili smo jih vsaj za 10. Razpisujejo programe zgolj za nadomeščanje ortodontov, ki odhajajo v pokoj, medtem ko novih ortodontskih programov, ki bi reševali te stiske čakajočih pacijentov, ne želijo razpisati. Namesto tega omogočajo zdravljenje v tujini. Na ta način se seveda ta sredstva, ki so pri nas solidarno zbrana v namen ortodontskega zdravljenja, prelivajo v tujino. Tam se plačujejo tudi davki in to je pravzaprav res narobe svet. Lansko leto je bilo teh sredstev že za 5 celih ortodontskih programov. Pomoč je iskalo v tujini 755 pacijentov. V primerjavi s prejšnjim letom, torej za letom 2022, je ta številka narastla. V letu 2022 je bilo za 2,74 programa, no, lansko leto že za 5 programov. Kako rešiti? Ortodonti samo opozarjamo, prosimo, vendar pri zavarovalnici naletimo na gluha ušesa. Tudi ta novinarska konferenca je temu namenjena, da se mogoče vzpostavi en ploden dialog, da se stvari premaknejo in da se izboljšajo.